Živjo, jaz sem Isabela, članica Kinotripove mladinske žirije. Zdaj po filmu, kot veste, sledi pogovor. Torej bi na odr povabila Ireno Matko Lukan, urednico otroškega leposlovja pri mladinski knjigi in družinsko izkustveno terapevtko. Zdaj mogoče kakšno vprašanje z publike že na samem začetku? Ok, pa kar prejdemo na vprašanje. Torej, v filmu smo videli, da si sami v bistvu ne moramo izbrati družine, vendar si lahko družina včasih izbere nas. Kaj, zdaj, mene zanima, kaj v bistvu naredi družino družino, mamo za mamo? A je to zgolj neka biološka povezanost ali je bolj pomembna socialna povezanost? Zdaj, na nek način, na to je možnih več odgovorov, ampak gre za to, da družina je tisto, kjer neki odrasli ljudje živijo z otroki. In seveda na svetu je na milijone različnih družin, tako težko bi rekla, kjera je tista družina, ki jo lahko opredelimo kot družino, sploh v zadnjih 20 letih, celo treh, se družina, koncept družine zelo, zelo, zelo spreminja. Ampak mogoče je ena temeljna značilnost, recimo ne glede na to, a gre za biološke starše, a gre za socialno starše, v tem primeru je šlo tukaj za socialno vlogo mame, ki je seveda prava mama, gre za neke odnose, ki se spletajo med otroki in odraslimi. Ampak naloga recimo vsake družine je, bi lahko rekla, da skrbi za otroke in jih pripelje do tega, da odrastejo. In sicer predvsem s tem, da imajo otroka odrasli radi, da skrbijo zanj, da ga varujejo, po drugi strani pa, da se zanj zanimajo, da ga spoštujejo. In mogoče predno, gremo tako zares k pogovoru, ko sem razmišljala o tem filmu, kaj je tisto. In ta film pravzaprav je meni všeč predvsem zaradi tega, ker odpira zelo, zelo veliko vprašanj, zelo težko ga lahko uloviš, kaj je tisto, daje pravzaprav malo odgovorov, ampak to je ravno tisto, kar nas pol, kaj je zdaj tisto, kaj je družina, kako. Mogoče samo to, da kaj je tista temeljna oprema, kar sem rekla, da otrok lahko odraste. Po eni strani je to občutek, da sem v redu, ta občutek lastne vrednosti, ki zrase iz tega, da si lahko takšen, kakršen si, o tem veliko film govori. Po drugi strani je to pravica do resničnosti, da lahko poveš, kaj misliš, kaj čutiš in da se to upošteva, da imaš popolno svobodo. To je pravzaprav psihološka pravica. In potem bi mogoče izpostavila še dve temeljni potrebi, ki tudi so v filmu dosti jih dotakno in sicer po eni strani potreba po avtonomiji, da si edinstven, drugačen od drugih, čist nekaj posebenega, in po drugi strani pa potreba po povezanosti, kako sodelovati, kako izkazovati ljubezen, kako se naučiti. In tega se naučiš pravzaprav najprej v družini, v odnosih in iz odnosov, ne samo v družini, tudi seveda najbolj od pomembnih ljudi, ki so ti bližnji, se pravi mama, oče, teta, strici, stari starši, bratje, sestre in ne glede na to, ali so to biološke povezave, ali so to socialne povezave, potem seveda v obdobju, ko pa se nahaja Pierre oziroma Filip, pa vedno bolj postajajo pač pomembni prijatelji in sovrstniki. Hvala. Zdaj, njegova družina njega ne sprejme takšnega, kot pač v bistvu je, zelo njegovo oblačenje v ženska oblačila, lakiranje nohtov, tudi kličejo ga po imenu Filipe, ki so ga oni ustvarili za njega, on se je pa navadil na ime Pierre. Kako bi pa, recimo, če bi vi bili v poziciji neke terapevtke, kako bi vi svetovali, recimo, gre za ekstremno situacijo, ampak kaj bi svetovali tej družini konkretno? No, zdaj, tukaj, to je ravno tisto, Max, kar zbuja zelo veliko vprašanja. Tudi nasplošno v filmih, kjer so vpleteni in tukaj je vpletena socialna delavka, ki ima na nek način, pravzaprav je meni pri tem filmu všeč, da so vsi ljudje prikazani zelo človeško. Na nek način ni nič tako nenavadnega, nič tako odstopajočega. Vsakega člana, ki tukaj nastopa, lahko na nek način, če greš iz tistega zornega kota, razumeš. Predvsem tudi socialna delavka, ki je bila na neki vlogi, recimo neke svetovalke oziroma morda bolj tukaj ene podpornice, je pravzaprav dobro začela. Ampak po drugi strani je bila pa samo neka zelo pasivna spremljevalka, ki ni ponudila, da vendarle
smo lahko zelo različni in to je bil seveda velik šok in to je šlo zelo hitro. Ne? Se pravi, presekati z mamo, presekati te odnose. In ta družina, ne, nova Pjerova oziroma Filipejeva, je bila tako. To je bilo, so bili seveda starši, ki so mnoga leta hrepenel po tem otroku, ampak seveda se niso poznali. In tukaj ne gre drugače, kada so koraki zelo počasni. Zdaj, tudi, ne, Filip je star 17 let, to je že nekako na sredi svojega odraščanja, a ne, že vstopal recimo v pozno adolescenco. To pomeni, da na nek način ni več tist, je že v bistvu take vrste najstnik, ki ga zelo zanima, kako se drugi počutijo. To vidimo iz tega, ne, kakšen je njegov odnos do sestre, do mame, njegove socialne mame. A ne. In tukaj je pravzaprav, zdaj to, kar si me vprašal, Max, a ponuditi pomoč, najprej seveda mora priti strani družine ta želja, da bi, da rabijo, da se zavejo. In tle so vendarle čutila, ne, se vidi tudi tle proti koncu, pri tem prizoru, ko oče, pa kaj ne še naredim, samo da boš ostal, ne. Recimo, to je taka, kaj, dajmo se vsest pa pogledati, ne. Kaj, in tudi v bistvu on zelo v redu pove, ne, da kaj pa je to oblačenje, to so samo pete, samo oblačilo, ne, ki gre za preoblačenje. In tudi ne gre zdaj za to, da bi rekla, ne, zdaj on se pa že prej preoblačil, tudi mami ni, se pravi mami, socialni mami, tej govori mama, ne, ker on doživlja njo kot mama in ona je mama tega otroka. Ne. Te dva nova, dva starša si bosta pa to še mogla nekako pridobiti to vlogo. Ne. No, ampak kaj ponuditi? Predvsem ponuditi se vsest v prostor in kar je recimo težko, če bi gledal stališča nekega svetovalca, svetovalke ali pa psihoterapeuta, je vzpostaviti odnose. A ne? To je zelo hudo, da so se odnosi s sestro prekrinali, te so se šele začeli vzpostavljati, a ne? Vrata so sicer bila odprta in da so stiki z mamo, jih ni bilo, no, nič ni bilo govora o tem, ne vemo, kaj pravzaprav recimo bi se recimo dogajalo. To je bil še en tak začetek, mogoče bi kasneje vrnile do tega prišlo. Ampak, se pravi, začetek recimo takega svetovanja je sesti se skupaj in pogledati za vsakega posebej, kaj kdo čuti, kaj kdo misli, kaj kdo pričakuje, kam bi si želel in potem pa narediti mičkane korake v to smer, da bi recimo lahko mečkam boljš zaživel. Zdaj v filmu Pierre pred svojo mamo, ki ga je v bistvu vzgajala 17 let in je z njo odraščal, skriva to svoje oblačenje v ženska oblačila, to neko svojo pravo identiteto. Medtem ko v svoji novi družini to počne v pričo njih, pač ko so doma in v javnosti. In, a vi mislite, da je težje pokazati svoj pravi jaz osebam, ki jih imamo radi, ker nam je v bistvu, nam ni vsen za njihovo mnenje? Gre v tem primeru v bistvu za dejansko iskanje svojega pravega jaza, spolne identitete ali bolj za neko oporništvo in testiranje mej pri tej novi družini? Ja, vse to, kar si povedala, je mogoče. Kaj se pa tebi zdi, Isabela? Recimo, v bistvu si podobnih leta, ne? Oba dva sta podobnih leta, ne? Mislim, men kot najstnici in pač nekdo, ki je še vedno v skrbi svojih staršev, jaz zelo močno ocenam mnenje svojih staršev, ne vem, svojih bližnjih prijateljev, svojih bližnjih družinskih članov. In, ampak ne vem, če v tem filmu se mi pa zdi, da je bolj za neko uporništvo, kakor oni njega nočejo sprejeti, on se pa v bistvu ne bo spremenil samo zato, ker so to njegova prava družina. Ja, to, kaj pa tep, Max? Ne bi znal jih reči, ampak tako to meni. Odgovor na to vprašanje me je zelo zanimal, zaradi tega, ker mi je bilo zelo čudno prav ta nasprotje med tem, kako on doma pred svojo mamo, ki jo bolj dojema kot svojo mamo, v bistvu skriva. Ampak tudi bolj na stran mogoče tega uporništva, ker je tako zelo agresivno, zelo namenoma. Me pa zanima, kaj bi recimo, ne vem, režiserka o tem povedala ali pa kaj je bilo mišljeno. Ja, tudi mene bi to zanimalo, ker seveda odgovori so možni taki in drugačni. Zdaj, jaz osebno, ne, lahko bi celo, mi ne moramo vedeti, ne, on je seveda bil na nek način, je on bil v obdobju, a ne, tako kot vsi mladi ljudje v iskanju neke svoje spolne identitete, s tem, da kar se tiče oblačanja, ne, pa sploh, ker je igral v bendu, a ne, tudi v bendu smo videli, so bili, a ne, tudi drugi fanti oblečeni tako. Skratka,
te meje, kaj je, se pravi, ta družben pogled, ne, kaj je moško oblačenje, kaj je žensko oblačenje, so vedno bolj razprte, vedno bolj rahle. Zdaj, zakaj je pravzaprav on se sam recimo v kopalnici bril in se pač opazoval, a ne, to je tudi lahko bi povezal, to je zelo tipično, a ne, v tem obdobju samega sebe zelo zanimaš, a ne, kakšen si, kako zgledaš, iščeš, kaj je tisto, kar ti godi, kaj je tisto, kar ti je nenavadno, a ne, tudi on je v tem stiku s puncami, a ne, pravzaprav zelo šele odkriva recimo erotiko, spolnost. Tako da mogoče, a ne, bi se zgodilo čez neki cajta, a ne, tudi pri mami doma, a ne, da bi svojo željo, a ne, po takem vrstnem oblačenju pokazal. Nekaj daje slute, da vendarle se ni bilo to čist tako samo po sebi pomembno, da se recimo našminkaš ali pa ne lakiraš nohte, čeprav je imel skozi nalakirane. Ne? Je pa to, kar si ti rekel, Maksa, ne? V tej družini je pa to sigurno sprožilo to, da ta, čeprav on neverjetno tudi dobro sprejema to selitev, a ne? Dost odraslo na nek način, ne? Dost razumevajoče, to pomeni, da je kar, da je bil kar že samostojen in dost recimo socializirana, ne, tako kot se reče strokovno, ampak to je pač sprožil, da se je pač uprl. In po drugi strani je ta vidika, ne, najprej ta šoka, ne, obeh staršev, pa vendarle nista šla, ne, pa sta pristala na to, da so šli na ta bowling, se pravi z njim v tej oblekci. S tem, no, da čeprav v teh prizorih, ne, bilo meni pa všeč v tem filmu tudi ta smisel za humor od režiserke, ne. Kako to pokaže, da, mislim, kaj pa pol, no, kako si pravzaprav oblečena, ne. Pa seveda stisko očeta in mame to sprejeta. Ne? In to je bil recimo en tak trenutek, kjer bi se lahko pogovor začel, ker je bilo vsem res na nek način zelo težko. Tudi, ko on reče, da me meni recimo kar hudo ratal, se sploh nisi moja mama, a ne, jaz nisem tvoj sin, dvakrat sem bil ukraden, ne? In v bistvu je to tukaj, se pravi, soočanje s samim sabo, no? Pravzaprav za vsazga od članov družine. Ne? Hvala. Na tem mestu, a je kakšno vprašanje iz publike mogoče? Zdaj, v filmu ima neko svojo zgodbo, ta lik mlajšega brata, ampak je še zmer potisnjen nekako ozadje. Pa me zanima, kako ti vidiš kot vlogo v neki celotni situaciji ali pa kako je on doživljal to, kaj je v bistvu dobil naenkrat novega brata v družini. Ja, zanimiv je tudi ta odnos še pred tem bratom, a ne sestro. Recimo tam, ko mame ni bilo domov, tisto popovdne, kako pravzaprav se je tako neki, a ne, kako je ta mala začela skrbeti, a ne, se vidi iz tega ven, vidimo, da ta mama na po eni strani ni znala ravno ravnati, a ne, s čustvi tudi to, da ni povedala, a ne, kaj se, ne vemo, kaj se pravzaprav v tej družini zgodilo, vemo samo, da je oče pač bil že mrtv, a ne, ampak nekako se je videla ta povezanost med bratom in sestro, navezanost, tudi potem, a ne, tudi recimo lik te tetke, ne, te sestrične, ne, je bil izjemno na nek način pozitiven, a ne, tudi tam, ko sta razbijala krožnike. No, ampak se pravi, on veliko je enega tazga bilo ene nežnosti, take neupovedane, nepovedane, ampak nakazane z nekimi ravnanji. In se pravi, ona dva sta bila sestro zelo dobro povezana. In ta brata, ne, je pravzaprav, ta mlajši brat je bil na začetku seveda potisnen ob rob. Kar se tudi velikrat zgodi, ko pride do ene težave v družini, da tist, ki je pač tako, se ga ne vidi. Ne? Nista se starša nič kaj dosti ukvarjala z njim. Kaj pa z njim? Kaj pa njemu? Kar naenkrat pride en tuj človek, pa je to njegov brat. Ne? In ta konec, ne, je zelo odprt, ampak hkrati pa nakazuje, se pravi, da ta mlajši brat ga je zelo gledal in ga mogoče tudi najboljši videl, zares videl. A ne? In obratno, ne, ta, ki sta si naslonila glavo, je bil pač v bistvu en začetek enega tazga se vidva, se čutva. Mogoče, a ne, da se odprejo vrata, ne tudi to, kar on je med tem pa ravno iskal po Facebooku, a ne, stik sestro, da se bodo, recimo, če bi hoteli, da se to gre v dobro smer, je to, da se pač vzpostavijo stiki in sestro. A ne, tudi to je bilo zanimivo v filmu, a ne, dva tipa družine, kako sta prevzela, ne, tega svojega biološkega otroka, a ne, čisto različno.
Pa oba načina sta bila tudi z veliko nerodnosti, a ne, in z veliko taka, da povzročijo rane. Ne. Kako da je do tega, kako je to, a ne? Mogoče tukaj je tudi režiserka res hotla malo obračati te perspektive, a ne? Kako lahko vedno ne vemo čisto dobro, kaj je zadi, pa pogledamo z enega drugega konca. No? Zdaj, konec filma, si že rekla, da se ti zdi bolj odprta. Bi lahko potem rekli, ne vem, da se tukaj pojavi pol neka rešitev, oziroma, da je on najdu neko svojo mesto v tej družini s tem bratom novim. Mislim, kaj se tebi zdi? A veš? No, jaz pa tako, jaz sem malo optimističen človek, tako po naravi, in jaz si mislim to, ja, to je, mislim, zelo dobro se mi je zdel to, da Pierre oziroma Felipe zna povedati dovolje, a ne, a sem lahko jaz takšen, kakršen pa sem, a ne, na nek način se je postavil sam zase, hkrati pa tudi ni imel kam iti, a ne, mama je bila v zaporu, tetka je že na začetku povedala, da je to lahko samo začasno, a ne, in vendar je to en prvi korak k temu, recimo, da vsak najde svoje mesto, da se lahko v tem pogledajo in da je lahko vsak na nek način samo svoj in hkrati za iskanje neke, recimo prvi korak neki taki povezanosti in sodelovanju, recimo neke pač nove skupnosti, neke nove družine. Ta družina ne bo nikoli taka, kakršne so pač družine, če živijo od rojstva naprej skupaj, a ne. Ampak gotovo so pa to ljudje odrasli bili, ki so si želeli te povezanosti in tudi ta fant, a ne, ni bil zaprt za to. Seveda bi bilo pa fino, da bi imel še stike z mamo, ne. Še za konec me zanima, če se osebno, če te je film tako osebno prepričal tudi s tem, tudi ne na splošno, ampak tudi prikazan dost kompleksne tematike in zakaj bi se ti zdel film poseben, če sploh? Timo, kaj bi izpostavila kot nekaj res dobrega na tem filmu? Mogoče ravno to, no, da so tle vsi liki, a ne, taki res zelo človeški in da se delno lahko uživiš v to situacijo pravzaprav čisto vsakega posebej, a ne. In to je recimo se mi zdi velika prednost tega filma, da so se pravi, niso zdaj slabi, dobri, ni črno-bel, še zdaleč ne. Ni tak, da bi hotel vse razložiti, da bi kakorkoli moraliziral, ampak v bistvu samo odstira možna dogajanja recimo v družini. No, in to se mi zdi mogoče najboljš, seveda pa tudi no, ta izjemna, v bistvu sploh ne veš, ne, niti kaj je s to mamo bilo. Ne. In seveda, če se vživiš recimo v enega starša, ki so mu ugrabila ne, otroka, je, aha, in tudi ta vprašanja, no, recimo teh družbenih konstruktov, tudi to je zelo dobro, ne da bi bil tako direktan, ampak zelo, a ne, kaj je tisto, kaj je, zdaj, kaj je to, kar prinesemo na svet, kaj je socialna vloga starševstva in glede na to, da je vedno več razno raznih družin, sestavljenih družin, je ta film tak, da ti da, ne, kaj je zdaj tisto, ne, kako. In nikjer pa ne gre prav tako, da bi rekel, da bi ti nekaj zelo pokazal, ne, ne gre tudi, a ne, s tem odraščanjem, tako fino gre čez to obdobje odraščanja, polno je teh, ampak spet bi težko rekel, a ne, a je zdaj težava to s tem, kaj bo tukaj, a ne, to je vse se nekako, kot da bi vstopil nekam, ne, kjer ne veš čist dobro, kje si in te samo ti vzbudi zanimanje, kaj se tle dogaja, predvsem pa te to obrne tudi, kje sem pa jaz, ne, kot, ne vem, kot človek, kot nekdo, ki, ne, kako živim v tem svetu, ne, in kakšen je ta svet, ne. Tudi v socialnem kontekstu, a ne, se pravi, ta družina, ne, nova, je recimo bolj premožna, mama je bila, ampak ni nič kaj tako pretirano, ne. Tudi ta tetka, ne, ta je zelo zanimiv lik, pa tudi nismo kaj dosti vedeli o njej, ne, kaj je z njo, kaj počne, dobro, to, da slika, ne. Tudi, a ne, tle je spet ta topla, ta gospa, ki je pomagala, ne, ta črnka, ne. No, polno stvari, ne. Zdaj za konec, če so še kakšna vprašanja iz publike. Da je bil biološki oče dosti manjši od mame. Ker to ponavadi ni običajno, ampak je bil manjši igralec. Ne, ne vem, to bi vedela režiserka povedati, sem pa tudi jaz na to pomislila, ampak tako, v bistvu,
Veste, v kakšnem smislu sem na to pomislila? Da tudi tukaj so neka pričakovanja, moški mora biti večji, ženska mora biti taka. Ne? Recimo, to so neki predalčki, ne? Ker se ljudje si radi v predale dajemo. In je bilo tudi tako, da no se zadnje, ker ta dva sta bila po eni strani zelo, ne? Kako je ta oče tam, ker je rekel, na gobec te bom, ne vem kaj še vse, ne? Zelo tak tipičen, kukor moški, po drugi strani je bil pa zelo mehak. No? Meni je bilo tudi to zanimivo v filmu, pač recimo tista, ki so se v tem mlajšem bratu, ki so bili v šoli, ne, ki so se igrali tisto igro, da so si hodili nasproti, pa so zrli drug od drugega, potem so pa pač neenkrat se ubijeli. Ne. Recimo, to je čisto nenavadno, pri nas se redko kje kakšni šoli grejo, kakšne take stvari, kar je seveda zelo dobrodejno. No. Ampak tako, kot da bi režiserka poskušala, nekaj se zgodi, pa še nasprotje, pa še iz tega, pa še iz tega. Kot da bi sestavljala mozaik zelo različnih perspektiv, no? In to je tudi mogoče dobro pri filmu. Ne? Zdaj, da bi pa to nam sporočali, on je mejhen, ne? Pa to pomeni to, pa to, pa to, to pa mislim, da ne. Jaz bi se na tem mestu zahvalila za pogovor in publiki seveda, da ste ostali na njem. Hvala.